je to bil največji balon v Sloveniji. Ne? Če lahko pišeš to, kako zahtevno je pravzaprav upravljanje z krmiljenjem takšnega balona, kje so pasti upravljanja? Za tako velik balon pilotirati je zelo težko. Vremenski pogoji morajo biti resnično idealni, da ti normalno. To je, v Evropi so, ne vem, pol manjši baloni, običajna velikost, ali pa že kar med večjimi baloni, tam recimo od 12 do 15 oseb, je tako večji balon v Evropi za potnike voziti. Vse ostalo, kar je večji, so pa izjeme. Ta bi pa sploh izjema. In naše področje so tako velik balon, zahteva resnično izkušenega pilota. Pa je bil gospod Kolenc, ki naj bi pilotiral, ne? To je stvarno sodeč, ampak je bil dovolj izkušen pilot za pilotiranje? Ne poznam ga, glede, ko bi znal leteti. Licenco je naredil 1 leto nazaj. Del v naši šoli se šolajo vsaj leto pa pol, se šolajo, da pridejo do licence športne tire, lahko samo sam leti, kaj še da bi vozil kakšnega tretje osebo. Vsaj 100 ur mora odleteti samostojno, da lahko tretje osebo sabo vzame. Zdaj pa če gledamo, da jih normalni piloti delajo tam športni, tam 20-25 ur na leto, tam v 3-4 letih še lahko pride do tistih 100 urah, ko lahko kakšno tretje osebo sabo vzame. Kako so pa oni to rešvali, pa jaz ne vem. Pa še verjetno 100 ur, ni verjetno relativno nizek kriterij za pilotiranje takšnega. Še šele ko imaš ti enkrat več ur, ne vem, ko imaš ti enkrat 1000 ur na letenjih, vidiš, koliko po 100 urah znaš. Kdo v Sloveniji lahko, po aktualno veljavni zakonodaji, kdo lahko prevaža potnike v tak komercialni? Mi letimo še pod starom jugoslovanskem zakonu, oziroma z leta 84, pa 82, mislim, da je 84. Ta zakon za nas ni bil nič spremenjen. Je pa res, da zdaj prišla uredba ven, mislim, da 2 leti nazaj in stopi v veljavo 2. leto aprila, kjer bo pa to zelo specifično določen, kaj je športni pilot, kaj je komercialni pilot, kakšne pogoje morajo imeti za športnega pilota, kakšne pogoje morajo imeti za komercialnega pilota. Tako da zdaj pač je tisto mestno obdobje, kjer lahko praktično nekdo, ki ima športno licenco, lahko vozi tudi potnike. Ampak se pa s tem približujemo tujini, ne? To bomo imeli pa enako kot cela Evropa. Zdaj, po večini državah so to že prej imeli nekako sprejet, zdaj ta uredba, ki je ven prišla, je v bistvu samo en skupek nekih pravil, ki jih imajo že ostale Evrope, po večini sprejete države. Zdaj so pač dali, da bodo poenotili po celi Evropi, ker konec koncev tudi ta licenca meni velja povsod po Evropi, to se pravi, morajo biti enaki pogoji, tudi pridobivanje te licence. Pa vi letite tudi v tujini? Tudi, ja. Ja, no in kako tam zgleda? Komercialno pa ne v tujini. Letimo samo športno v tujini. To, če idemo na te festivale ali pa nekšno tekmo. Torej, kaj je pravzaprav potrebno danes po tej aktualno veljavni zakonodaji? Da dobiš športno licenco, licenco, ki jo imaš za pilota balona in začneš leteti. Kaj boš letel, kako boš letel? Kaj pa ta 100 ur? 100 ur pa je zahtevek, da lahko ti to osebo sabo znaš. To pa je minimalni zahtevek, ki je pač potrebno. Pa vsako leto bi naj agencija preverjala tehnično ustreznost balona? Balona vsako leto. Ja. Kaj se pravzaprav kontrolira tukaj pri teh, rečemo, tehničnih pregledih za balon? Vse se pogleda, cel balon. Pogleda se od čvrstosti tkanine, potem kakšne so inštalacije. Če je bila menjena, recimo, plinske cevi, kot jih proizvajalec predvideva. Če nima kakšnih poškodb, če je zavarovan. Tako kot za en oseben avto, se ga kar pogleda. To pogledno je pri nas kar nekako urejeno. Glede tehničnih zahtev. Vse pri nas, glede tehničnih zahtev na samem tem delu Ljubljane ni problem glede v balona. So kar da se pravi. Torej je za večino, če gledamo statistiko, za večino nesreč je vendarle potem odgovoren človeški faktor ali tudi tehnični. Kakšno je to razmerje med tehničnim faktorjem in človeškim? Večina letalskih, samo ko bi rekel,
vzrok za večino letalskih nesreč ni en vzrok. Je vedno skupek dveh, treh situacij, ki jih pač ne moreš predvideti, ali pa nisi šolan. Zelo težko, da bi samo ena stvar odpovedala, pa da bi potem prišlo do nesreče, ker tista stvar, ki ti je ena stvar odpove, nekako boš spelil, ali pa si šolan, da boš to spelil. Če pa ti ponovijo 2-3 napake, pa je pa nesreča tle. Ampak se vi strinjate s tem, da je balonarstvo še vedno eno izmed bolj varnih zračnih plovil? 100%. To je eno najbolj varnih plovil v zraku, sigurno. Ampak seveda pod določenimi pogoji. Imaš pa enih par pogojev, ki jih moraš spoštovati. Naprimer, kateri so ti kot izkušen pilot, če bi jih lahko rangirali? Ena najbolj pomembnih stvari je priprava na polet. Zdaj, pred poletom se začne priprava na polet že recimo dan pred poletom. Se pravi, ti že začer pogledaš, kakšna bo vremenska napoved, ki jo spremljaš, ki jo zjutraj tudi ponovno pogledaš in jo seveda tudi zjutraj preveriš. Ker meteorologi pač ne povejo, to zdaj kar zadanejo, izmeram bolj zadanejo, ampak se tudi včasih za kakšno uro zamika prestavi vreme, ki ga napovejo, ki ga moraš pa ti pred samim poletom preveriti. Pa tudi, ko si v zraku, stalno preveriš vreme. To je taka živa stvar. Ti moraš biti skozi v vremenu. To ni tako, da boš rekel, zdaj bom pa zvečer pogledal vreme, naslednji jutro pa ne glede na karkoli je šel zrak. Sploh ne. Ne smeš narediti. To je prvo, najpomembnejše, priprava na polet. Drugo, spraviti recimo balone na en varen štartni mest, da boš ti lepo pravilno štartal in da boš tudi ti s tem, ko boš štartal, imel že pristanek v mislih, da že veš, na kjer konc boš pristajal. Pol sam polet, tist niti ni, če si ti dobro pripravil, je polet potem samo še rutina. Ko pa, ker si enkrat v zraku, če si se slabo pripravil, imaš veliko dela, da boš spravil celo stvar tam. Zdaj, če se vrnemo malo še nazaj k regulativi, pač imamo tole novo ustanovljeno agencijo, ki leto mogoče malo več deluje. Skratka, kako po vaše ona upravlja svoje delo? Ga upravlja dovolj kvalitetno? Jaz bi rekel, odkar je agencija, se je začela stvar v pravo smer dogajati. Prej je vse skupaj stalo. Prej so vse iz enega predala v drug predal metali. Vse naše prijave, prošnje. Tukaj smo v Sloveniji trije, ki že res dlje časa letimo, tudi komercialno, in res vsi trije želimo, da bi bilo to rešeno že pred 5 leti ali pred 6 leti, da bi bile licence ločene. Kljub našim sestankom, ki smo jih imeli že prej na ministrstvu še takrat, pogovorom, se nikako ni nič premaknilo. Zdaj, zakaj jaz ne vem, to ni moja stvar, nisem šlo. Zdaj, odkar je pa agencija, bom pa res rekel, naprimer, kaj se je izboljšalo? Če ne drugega, je že prišel datum, do katerega dneva mora biti ločena licenca ali pa ločena licenca, kaj to pomeni? Športna komercialna za balone. Druge, recimo športni avioni že imajo že dolgo časa to urejeno. Pol, ne vem, nivo izpitnih vprašanj, nivo izpitov se je v zadnjem letu vsaj malo dvignil. Ker prej je ostalo isto kot pred 15 leti, vse se nič ni dogajalo. Kar je uspel en inštruktor pripraviti svojega klienta ali pa svojega učenca do enega znanja, tako je potem tudi bilo. Zdaj, če je bil inštruktor malo slabši, je bil učenc slabši, tako da ni bilo nobenega standarda ali pa enega nivoja, do katerega mora nek učenc nekaj znati. Zdaj, s tem drugim letom aprila je pa to, se mi zdi, da kar dosti dobro določeno. Kjer nivo znanja je potreben, da nekdo pridobi športno licenco in kjer nivo znanja je potreben, pa kjer je pogoj rab, da bo imel komercialno licenco. Tako da jaz sem zelo optimičen za naprej, kar pa prejšnja leta nisem bil. Gotovo pa v ta nesreča seveda še tu spodbudila napor. Nažalost je pa nas tako, da se mora nekaj zgoditi, da se stvar premakne. Čeprav se mi zdi, da bi se tle ne glede na nesrečo bi se tudi premaknili. Kaj pa samo delo, naprimer, koliko inšpektorjev bdi nad vsemi baloni? Ne, za celo aviacijo mislim, da so 3. Za celo aviacijo? Kaj pa za balonarstvo? Ja, za celo aviacijo so 3. Za celo aviacijo? Vsi 3 so tudi za balon. To je glede na to, da je več kot okrog 40 aktivnih balonov, od tega niti na ministrstvu ni. Takšne podatke so dali, mislim, da jih je registriranih, ampak predvsej se jih tudi s komercialno dejavnostjo ukvarja. Je to dovolj? Jaz mislim, da se kar vsi. Vsi, no. Mislim, večina. Je to dovolj, imajo inšpektori zadostno znanje,
da se sprimejo vsemi izzivi, ki jih čakajo na terenu. Glede na to, da je Kako ste vi imeli bližnje srečanje z inšpektorjem? Imel sem ga že parkrat. Jaz v njihov del ne bom, mislim, ki se ne bom, ne. Mislim, to je njihov del. Ne, ali pa tole, če jih je dovolj, sploh glede na situacijo, ki vlada, kot vidimo, da ni idealno urejena. Jaz bi rekel tako, no, da ne vem, kakšni so pogledani bili že 3-krat, 4-krat, kakšnih pa še v življenju ni bil kot njih doma. Ne. Zdaj, zakaj pa ne vem. Ne. To, kaj je mogoče tako zgodi zjutraj neko Prekmurju, pa samo na lutke ali pa ne vem. Jaz njihovega načina dela ne poznam in tudi me ne zanima na koncu konca.